Spoštovani, lep pozdrav organizatorjem, sodelujočim in vsem, ki spremljate današnji posvet. Z vami sem Marijana Korotaj, bibliotekarka knjižnice Franca Ksavra Meška iz Ormoža in vam bom predstavila naš primer zelene knjižnice. Knjižnica Franca Ksavra Meška Ormož je osrednja splošna knjižnica iz severovzhodnega dela Slovenije, ki upravlja javno službo na področju knjižnične dejavnosti za območje občin Ormož, Središče ob Dravi in Sveti Tomaž. Pod naše okrilje spadajo tri organizacijske enote: Krajevna knjižnica Središče ob Dravi, Krajevna knjižnica Sveti Tomaž in Krajevna knjižnica Ivankovci. V štirih organizacijskih enotah je uporabnikom na voljo več kot 126 tisoč enot gradiva. Knjižnična dejavnost je namenjena po zadnjem štetju 15 844 prebivalcem. V knjižnici je zaposlenih 12 strokovnih delavcev in je delo tako organizirano, da različne dejavnosti upravljajo posamezni strokovni delavci oziroma večinoma kar celotna ekipa. Tako vam bom danes predstavila našo pot k zeleni knjižnici, ki jo zasledujemo od leta 2015-16 in je plod dela celotnega kolektiva. V slovenskem prostoru je knjižnica Ormož poleg knjižnice Šeštit prepoznana kot ena izmed dveh zelenih knjižnic. Kot smo že slišali, se pojem zelena knjižnica po večini uporablja v dveh pomenih. V prvem razumevanju in najpogostejši uporabi pomeni knjižnično zgradbo, ki je zasnovana, zgrajena ali prenovljena tako, da zmanjšuje negativne vplive na okolje, pomeni torej knjižnico, ki deluje okolju prijazno in ekonomično. V drugem pomenu pa določa knjižnico kot družbeno in informacijsko središče, katere delovanje in poslanstvo se osredotočata na ekološko usmerjene cilje, trajnostni razvoj, pomen okoljskih vprašanj in je usmerjena k razvoju zelene pismenosti. Knjižnica Ormož je zelena v obeh smislih. In kako se je pravzaprav začela naša zelena zgodba? Do leta 2015 smo gostovali v Ormoškem gradu, vendar je teža vedno obsežnejše knjižne zbirke presegla nosilnost grajskih temeljev in ogrozila statiko gradu. Na hitro je bilo potrebno razmisliti in se preseliti v primernejše prostore. Sklenjeno je bilo, da se knjižnica preseli v prostore bivšega vrtca, stavbo pritlične gradnje iz 70-ih let, ki je bila v tako kratkem času edina finančno sprejemljiva rešitev za občine ustanoviteljice. Starejši objekt je bil označen kot energetsko zelo potraten, deli stavbe so bili močno dotrajani in potrebna je bila temeljita prenova zgradbe. Občine ustanoviteljice so pridobile nepovratna sredstva iz naslova kohezijskega sklada Trajnostna energija in pričele energetsko sanacijo stavbe. Zajemala je izvedbo toplotne izolacije celotnega ovoja objekta z novo fasado, zamenjavo stavbnega pohištva in strešne kritine. Obnovili so se notranji prostori, elektro in deloma strojne inštalacije, uredile so se še hidroizolacija in drenaža objekta. Skupni stroški ureditve objekta so znašali okrog 600 tisoč evrov. Zaradi te investicije so se za polovico zmanjšali izpusti ogljikovega dioksida v ozračje ter za polovico na letni ravni tudi stroški za kurjavo. Vsa prenova je potekala sicer hitro, od ideje do preselitve je minilo zgolj 14 mesecev, a prenova je potekala zelo premišljeno, s poudarkom na čim manjšem negativnem vplivu zgradbe na okolje, čeprav takrat še nihče ni imel v mislih zelene knjižnice. Knjižnica je v nove prostore selila tudi vso obstoječo knjižnično opremo. Nekaj dotrajane so prenovili okoliški obrtniki, zavržena pa ni bila prav nobena oprema. Pri notranjem opremljanju so bile ponujene zanimive in inovativne rešitve. Ormoška knjižnica po selitvi v prenovljene prostore zadovoljuje standardom za zeleno knjižnico, saj je njena lokacija skrbno izbrana, dostopna je vsem obiskovalcem, tudi invalidom, umeščena je v mirno in zeleno okolje mesta, v prenovo so bili vključeni materiali lokalnega porekla in lokalnih virov, energetsko je varčna. Stavba je orientirana na jug, kar omogoča učinkovito izrabljanje naravne svetlobe in s tem zmanjševanje potrebe po umetni razsvetljavi.
Velike steklene površine na južni strani omogočajo tudi gretje sončevo energijo v zimskem času, zasajeno listopadno drevje na jugozahodni strani pa skrbi za naravno senčenje poleti. Zgodnjim jutranjem poletnim prezračevanjem knjižničarji skrbimo, da le redko uporabljamo klimatske naprave. Senzori gibanja zmanjšujejo porabo in stroške energije. V skladu z zakonodajo seveda tudi ločujemo odpadke, fotokopiranje skušamo nadomestiti s skeniranjem, pitnik za uporabnike je priključen na vodovodno omrežje in lahko si pripravijo tudi naš čaj. Uporabljamo le reciklirane papirnate brisače in ekočistila. Z ozelenitvijo prostora skrbimo tudi za kakovost zraka in počutja v notranjih prostorih. Vse proste kotičke zapolnjujejo zelene lončnice. Zaposleni pa redno skrbijo za sveže šopke iz cvetličnih knjižničnih gred, ki pa pripomorejo k boljšemu počutju obiskovalcev in uporabnikov storitev ter zaposlenih. Osrednja knjižnica v Ormožu ima tako od začetka leta 2015 svoje prostore na Žigrovi ulici, kjer razpolaga 760 kvadratnimi metri notranje površine pritličnega objekta in ustreza standardom zelene knjižnice. Skupaj z novimi prostori pa smo pridobili še veliko zelenih površin, ki jih je bilo potrebno povsem na novo urediti. Ob knjižnici sta večje dvorišče in zelenica in porodile so se prve zavestne ideje o tako imenovani zeleni knjižnici. Odločili smo se, da te zunanje zelene površine vzamemo kot izziv in prednost, ki jo imajo le redke knjižnice v Sloveniji, ter jih vključimo v samo poslanstvo knjižnice. Tako smo postopoma z lastnimi idejami ob pomoči lokalnih strokovnjakov, donacij zelišč in cvetlic, gredice zasadili skupaj z udeleženci projekta zelenih četrtkovih popoldnevov. Gredice so zasnovane in zasajene trajnostno, tako da ne zahtevajo dodatne nege, ne zalivanja v poletni suši, ne pletja. V vsakem letnem času in dnevu pa je možno videti na njih kakšen cvet. Zasajena so zdravilna zelišča in okrasne rastline, ki simbolno spominjajo in se navezujejo na preteklost, saj je na tem istem mestu v srednjem veku stal frančiškanski samostan, v katerem je bila prva znana knjižnica v Ormožu, imel pa je seveda tudi bogat zeliščni vrt. Na našem današnjem zeliščnem vrtu, tako spominom na preteklost, najdemo meto, sivko, meliso, timijan, črni bezek, komarček, ožepek, ameriški slamnik, žajbelj, kraški šetraj, rožmarin, ognjič, drobnjak in še kaj. Zelišča pobiramo zaposleni v knjižnici, s čimer pridobimo znanje in spretnosti potrebne za spodbujanje trajnostnega razvoja, sušimo pa jih s pomočjo strokovnjaka, certificiranega zeliščarja, ki tudi pripravi zeliščne mešanice, čaje, ki jih uporabljamo kot promocijska darila. Na čajnih vreskah so zapisi v lokalnih literatih, s čimer se spodbuja branje in promovira domačo književno ustvarjalnost. Ormož se nahaja v vinsko bogatem območju in tudi na knjižnični letni terasi je zasajena vinska trta, ki bralcem in obiskovalcem daje prijetno senco, vsako leto pa tudi bogato rodi. Iz grozdja pripravimo marmalado in sok, katera prav tako uporabljamo kot promocijska darila, pa tudi za pogostitve na dogodkih. Na naši letni terasi je urejena čitalnica na prostem, kjer lahko uporabniki berejo ter uživajo na svežem zraku. Na terasi pod brajdami pa smo postavili tudi mizo za namizni tenis, ki obiskovalcem omogoča rekreacijo na svežem zraku. Skupini odraslih pa na terasi omogočamo vsako jutro ob delovnikih vseh letnih časih izvajanje redne telesne vadbe 1000 gibov v izvedbi šole zdravja po metodi Nikolaja Grišima. Zasaditev zeliščnega vrta in cvetličnih gredic z medonosnimi rastlinami, zelena površina pred in za knjižnico, bližina reke Drave ter drevesa, kot so lipa, akacija, bezek v najbližji okolici, so s seboj po selitvi v nekdanje prostore vrtca prinesle tudi čebelarstvo. Na zelene površine je bil postavljen čebelnjak z 12 panji, za katere skrbi čebelarsko društvo Ormož.
Pridelani med pa uporabljamo za trajnostno naravnana promocijska darila. Knjižnični vrt je balzam za uporabnike, prečudovit prireditveni prostor, ki je nadvse koristen v času korone, je pa tudi zavetje za živali. Redni obiskovalci so razni ptiči, žolne, veverice, ježi, pa tudi ogrožene vrste, kot naprimer štorklje, ki gnezdijo nedaleč v stran. Navzven je torej takoj opazno, da je Ormoška knjižnica zelena, a poslanstvo zelene knjižnice se pridružujemo tudi programsko. Opazili smo, da se prebivalstvo ne odziva dovolj prožno na okoljske in klimatske izzive, predvsem v primerih, ko je opaziti, da stagnira skrb za okolje, zdravje ter za ostale naravovarstvene teme. Zaradi tega smo posebno skrb pričeli posvečati pestri ponudbi ozaveščujočih knjižničnih dogodkov. Ugotovili smo, da lahko v sodelovanju s ponudniki podobnih storitev v okolici izvedemo kvaliteten in zanimiv program in tako smo pripravili cikel aktivnosti Zeleni četrtkovi popoldnevi. Z njim smo začeli leta 2016. Zasnovali smo ga kot sproščena tedenska poletna druženja, ki so usmerjena k osveščanju in informiranju prebivalstva, razvoju kritičnega mišljenja o ekoloških temah, pridobivanju veščin in znanj, s pomočjo katerih uporabniki izboljšajo svoje življenje, dvigujejo raven zavedanja o nujnosti zaščite in varovanja okolja ter posegajo po strokovni literaturi. Tako smo vsako poletje, vsak četrtek od julija do septembra, od leta 2016 do 20 na vrtni terasi gostili zanimive goste, vsako leto pa srečanje zaključimo tudi z obiskom primera dobrih praks ekoloških kmetij na različnih koncih Slovenije. Gostje so po večini strokovnjaki iz najožjega lokalnega okolja, a tudi iz drugih koncev Slovenije. Eden najpomembnejših ciljev je izmenjevanje različnih znanj med strokovnjaki in obiskovalci, kot tudi med obiskovalci samimi. Zasnovali smo program vseživljenjskega učenja in neformalnega izobraževanja odraslih tako, da ga vsako leto nadgrajujemo. Lotevamo se raznolikih in aktualnih tem z področja hortikulture, biologije, botanike, ekologije, duševnega zdravja, zeliščarstva, različnih oblik vrtnarjanja, okoljevarstva, biotske raznolikosti, telesnega, psihičnega, duševnega in duhovnega zdravja. Uporabljene so različne metode podajanja znanj, predavanja, pogovori, delavnica, vodeno opazovanje narave, spoznavanje in ogledi dobrih praks, ki vplivajo na ekološko ozaveščenost. Sodelovanje z zunanjimi izvajalci programa je vzpostavilo nove vezi knjižnice z društvi, gospodarskimi subjekti, socialnimi podjetji, ustanovami in ostalimi posamezniki v širši okolici. V sklopu projekta je bilo v 5 letih izvedenih kar 43 dogodkov za odrasle, ki jih v povprečju obišče 25 oseb. V letu 2020 je bil projekt še nadgrajen s vsebinami za mlajše uporabnike in pričel se je izvajati projekt Zelena knjižnica za otroke. Podrobneje si lahko ogledate naš program Zelene knjižnice na naši spletni strani v zavihku o knjižnici Zelena knjižnica. Četrtkovi zeleni popoldnevi so temelj zelenih dejavnosti naše knjižnice, a poleg njih tudi tekom leta izvajamo predavanja, delavnice, predstavitve knjig in druge projekte, ki dvigujejo raven zelene pismenosti in so del naše zelene zgodbe. Tako smo v sodelovanju z Nacionalno in univerzitetno knjižnico Zagreb gostili njihovo razstavo strani IFLE nagrajenih 6 zelenih knjižnic v letu 2018. Uspešno izvajamo tudi cikel predavanj in vodenih degustacij finske zgodbe. Vedno bolj z mislijo na trajnostni razvoj pa izvajamo tudi program pravličnih uric in ustvarjalnih delavnic za otroke ter program za mlade, ki spodbujajo zdrav življenjski slog, gibanje, recikliranje in varovanje okolja. Ko smo zavestno stopili na pot zelenih knjižnic, smo to gibanje začeli tudi podrobneje spremljati in preučevati.
Uspešni smo bili s prijavo na razpisu Erasmus Plus in pridobili sredstva za mobilnost osebja, ki dela na krepitvi področja izobraževanja odraslih. Tako smo se udeležili prvega zelenega festivala Okrenimo na zeleno, ki sta ga septembra 2017 organizirala Nacionalna in sveučilišna knjižnica v Zagrebu, Hrvaško knjižničarsko društvo in delovna skupina za zelene knjižnice. Na festivalu smo spoznavali idejo in akterje hrvaškega gibanja zelenih knjižnic, a smo na stojnici tudi predstavljali lasten program. Kasneje smo izvedli tudi izobraževalni obisk na delovnem mestu v zeleni knjižnici v Šibeniku v gradski knjižnici Jurej Šišgorič iz Šibenika ter z njimi navezali tesnejše sodelovanje. Tako smo iz prve roke spoznali tudi v svetu prepoznano in cenjeno hrvaško gibanje zelenih knjižnic in prenesli idejo v Slovenijo. Obiskali in naše aktivnosti predstavili smo tudi na prvem mednarodni konferenci o zelenih knjižnicah Let's Go Green, ki je potekala novembra 2018 v Nacionalni univerzitetni knjižnici v Zagrebu, ki jo je podprla tudi IFLA. V sklopu novega Erasmus Plus projekta pa načrtujemo še delovni obisk v gradski knjižnici Rijeka, kjer bomo spoznali njihove zelene knjižnične projekte in izmenjali izkušnje. Letos smo se opogumili in našo zeleno knjižnico prijavili tudi na IFLI na tečaj za najboljšo zeleno knjižnico na svetu, se s tem pripomoremo k širjenju mednarodnega vedenja o zelenem gibanju v Sloveniji. Knjižnica Franca Ksavra Meška Ormož svojo pot zelene knjižnice nadaljuje z že uvedenimi projekti, ki so se izkazali za uspešne in priljubljene med obiskovalci v preteklih letih. Nadgrajevali bomo četrtkove zelene popoldneve, več zelenih aktivnosti bomo pripravili za otroke in mladino, prizadevamo si za postavitev učnega čebelnjaka, načrtujemo uvedbo in izgradnjo knjižnice semen in še kaj. V lokalni skupnosti in širše si želimo ostati prepoznani in pozitivni dejavnik zelenega gibanja in osveščanja o trajnostnem razvoju. Toliko z naše strani, na kratko smo vam predstavili primer aktivnosti, ki jih lahko v svojo programsko schemo uspešno vnesejo tudi druge splošne knjižnice. Verjamemo, da je še več knjižnic v našem prostoru, ki delujejo trajnostno, a tega ne izražajo javno. Zato upamo, da bo naša predstavitev pripomogla k prepoznavnosti gibanja zelenih knjižnic v Sloveniji in opogumila še druge, da se bodo prepoznali v tej ideji in se pridružili zelenemu gibanju. Če pa vas zanima še več o naših aktivnostih, si lahko ogledate našo spletno stran, nas obiščete osebno ali virtualno, preko navedenih kontaktov pa vam bomo z veseljem odgovorili na vaše vprašanja. Hvala za vašo pozornost. Zdaj sem pa še na voljo za kakšne komentarje in vprašanja. Hvala.